Oj, Triglav, moj dom. Pesem, ki jo je Jakob Aljaž uglasbil leto potem, ko je postavil stolp na Triglavu. Takrat smo Slovenci postali lastniki svojega najvišjega vrha. Gore so nas odvedno prevzemale, privlačile so nas s svojo mogočnostjo. Naša navezanost na njih traja še danes. Postale so del naše narodne identitete. Ne vem, odkot se mi je pojavila misel, da si moram za 30-ko pripraviti izziv. Mogoče po letih študija in prvi službi pride čas tudi za premislek. Andraž, sem si rekel, zmeraj se hvališ, kako rad bi več hodil v hribe, pa ni časa. Zdi se mi, da je v letošnjem letu prišel čas za tak podvig. A lahko presedem? Ja, komod. Kaj imaš to za eno knjigo, kaj delaš? Mal zbiram vrhove, ki bi šel pogledat. Prostite, Andrej? Ja. Andrej Štrimfan? Ja. Veseli, Andraž? Andrej? Ja, letos sem praznoval 30 let, pa sem si zadal bi si nek cilj 30 vrhov osvojiti ali pa kaj podobnega. A veš, da ima tudi Slovenija letos 30 let? Ja, vem, ampak kaj pa vem, politika me ne zanima preveč. Pa se to ni politika. To je tvoja domovina. Kaj pa je sploh razlika med politiko pa domovino? Kaj pa vem, no? A si že nabral 30 vrhov? Ne, samo ene par. A mi kakšnega priporočil? Ja, seveda. A greš z mano? Prav, hvala. Glej, ravno danes so zamenjali slovensko zastavo na stolpu. Sem bil zraven zjutraj in je, mislim, da je ta dogodek dviganja zastave vedno na takaj veličasten dogodek, se mi zdi. Ampak dobro, to tebe tako ne zanima. Ja. A ja, čak, vrhove so rekla, ne? Glej, tle imam jaz par primerov ene takih. Mogoče niso vsi taki najbolj poznani in tako kot vrhovi, ampak jaz mislim, da ti bo tole prav prišlo. Zakaj pa točno teh 30? Ma to boš pa po mojem sam najlažje gotovo pol, ki jih boš naredil. Hvala, hvala. Srečno. Hvala, živijo. Najprej je bilo treba narediti načrt. Po razmisleku sem se odločil, da bom začel na vzhodu in tako hodil od manj zahtevnih poti do bolj izzivalnih. Ko je bil plan pripravljen, sem se podal proti prvim ciljem. Na začetku so se morale noge prebuditi. Glava pa se je počasi sproščala in postajal sem dojemljiv za okolico. Na poti nisem srečal veliko ljudi, lahko pa sem užival v spokojnosti narave. Na vrhovih sem opazoval slovenske zastave. V rahlem vetru so videti, kot da nekaj pričakujejo. Kako lep pogled je, ko jih v sončni svetlobi prebujajo zračni tokovi. Na nekaterih od teh vrhov ni nobenega posebnega obeležja. So cerkve, antene, stolpi, možici, spomeniki, redko pa kakšen simbol naše države. Zato sem se odločil, da bom na vrhovih, kjer zastave ni, jaz dvignil svojo. Da bo na 30 vrhovih zaplapolala slovenska zastava. Slovenska zastava ima dolgo zgodovino.
Kot državni simbol pa je prvič zaplapolala na razglasitvi samostojnosti Republike Slovenije 26. junija 1991. To je bil vrhunec osamosvojitvenih prizadevanj in začetek vojne za neodvisno in samostojno državo. Pomenil je konec Jugoslavije in pričetek novega poglavja naše zgodovine. Ko sem zaključeval prvo etapo, sem imel osvojenih 6 vrhov. Po večini so bile moje poti neobljudene. Nato sem na Črnem vrhu ujel skupino mladih. Njihovo veselje in smeh sta me zvabila, da sem se jim pridružil. Pogovor je stekel o vrednotah, ki jih primanjkuje. Veselje do življenja, prijateljstvo, spoštljiv odnos do narave, čut do domovine. Ampak a so to zgolj lepe besede? Kaj je torej resnični namen moje poti? Ko se je tekom 19. stoletja postopno oblikovala slovenska nacionalna zavest, so Slovenci zasnovali tudi svojo lastno narodno zastavo. Zgledujevce po kranjskem deželnem grbu so ji dali modro, rdečo in belo barvo. Toda šele po osamosvojitvi Slovenije leta 1991 je zastava dobila še svoj grb. Ta je zasnovan kot celostni zapis slovenskega prostora, ki obenem izžareva slovensko narodno zavest. Podlaga je modro ozadje, ki predstavlja nebo, prvega izmed prostorskih elementov grba. Motiv vode izhaja iz dejstva, da je Slovenija dežela mnogih vodnih virov. Zgodovinski element grba predstavljajo 3 zlate šesterokrake zvezde, ki jih lahko pojmujemo kot simbol srednjeveške rodbine celjskih grofov. Triglav je simbol slovenstva že od samih zametkov slovenske narodne identitete in tako z vso pravico sodi v osrednji del grba. Slovenija je edina evropska država, ki ima v nacionalnem simbolu upodobljeno goro. Na celotnem svetu pa je takšnih držav le peščica. Tu so nasprotja narodov, svetov. Zajeti smo med hribe in doline. Pogled doseže zdaj samo planine, naprej še sen je danes negotov. Pomudi se pri nas, morda tihota vasic in vsej pogreznjenih ljudi ti kot posebna pesem zazveni, če nisi vedel še, kaj je tesnota. In vendar ni nas še razkrojil strup. Če tudi nas duši zlih časov mrak, zvok naše govorice nas živi. Na začetku druge etape sem bil obdan z zgodovino. Ponekod so bile to ostaline iz starodavnih časov, ki govorijo o naših koreninah. Spet naslednjič so bili spomini na dogodke iz novejših poglavij. Videl sem, da sta leto 91 in osamosvojitvena vojna pomemben del te zgodovine. Pot me je še naprej vodila skozi neskončne gozdove. Po teh stezah ne hodi veliko ljudi. Spremljala me je pesem ptic. Občudoval sem starodavna drevesa, bogastvo naše zelene dežele. Na robu gozdov so se mi odpirali čudoviti razgledi. Z glasovanjem za samostojno državo si je slovenski narod prvič v svoji zgodovini napisal sodbo sam. Po uspešnem plebiscitu o slovenski samostojnosti in neodvisnosti 23. decembra 1990 je izid slovensko politično oblast zavezal, da v pol leta narodovo odločitev uresniči.
Razmišljam. Poskušam se razumeti. Da ni bil povod za moj podvig le malo preveč enostaven, brez podlage. Predstavljal sem si, da bo moja pot samotna, a počasi se mi ne da več. Osvajam vrh za vrhom in se čudim, opazujem same lepe stvari, naravo, zastave se mirno gibljajo v vetru. Izgubil sem motivacijo. Zbiranje štempljev na vrhovih mi ne predstavlja več izziva. Na začetku se je projekt slišal izzivalno. Kolegi so navdušeni, dobivam precej občudovanja, objave na internetu prejmejo dober odziv. V bistvu je pa samo seštevanje korakov. Agresija Jugoslovanske ljudske armade na Slovenijo se je začela že dan po razglasitvi samostojnosti. Državno mejo so prečkale tankovske enote, vrstili so se oboroženi spopadi, letalski napadi in zasedbe ključnih točk ter mejnih prehodov. Slovenska teritorialna obramba in prebivalci so se na napade odzvali enotno in odločno. Vedno znova sem slišal besede z Ljubljanskega gradu, da bom že sam spoznal, zakaj. Počasi mi že postaja jasno, da je izziv ne samo v hoji, ampak tudi v učenju. A je res tako, da moraš poznati zgodovino, če hočeš spoznati sebe? Ne vem, če bom sploh končal svoj izziv. Vsaj 30 let niti ni taka pomembna obletnica. Za piknik že, ne pa za neke temeljite spremembe. Ampak, dajem si še eno priložnost. Jutri grem še na črno prst, potem pa vidim, kako naprej. Olejga, Andraža, živijo. Živijo. Kako si? Pa super. Ej, Marija, moja žena. Draž. Ja, koliko pa imaš še do konca? Zdaj sem na dobre pol, tako da 14-13 jih imam še pred sabo. Super se je pospo zdaj že v formi. Pa bi šel pa mogoče lahko z nama. Kam pa? Na Triglav gleda, 25. junija. Aha. Tam je pa še ostal. Super. No, a greva midva. Peva. Živjo, Andraž. Ja, Andraž, fajn bot. srečno. Hvala. Čau. No, če pa grem 25. z njima na Triglav, pa še ni konec. Bo pa treba kar pohiteti, ker s Triglavom res želim zaključiti potovanje. Naj bo to 31. vrh. Predvsem pa me čakajo višji vrhovi. V Sredogorju sem nabral kondicijo in kilometre, od zdaj naprej sledijo višinski metri in kakšna kaplja znoja več. Če stisnem še nekaj zgodnjih jutranjih tur, bom do konca meseca zaokrožil svoj podvig. Osamosvojitveni procesi so trajali tako rekoč skozi celotna 80. leta. Vidnejši intelektualci so z demokratično usmerjenimi politiki, pripadniki teritorialne obrambe in civilne družbe omogočili samostojno Slovenijo. Jugoslavije ni več, zdaj gre za Slovenijo, je na večer uspešno izglasovanega plebiscita izjavil Jože Pučnik, oče slovenske države. Doktor Pučnik, evropski in slovenski demokrat, politični zapornik, predsednik Demosa, ki je zmagal na prvih večstrankarskih volitvah leta 1990, je popeljal Slovence na pot samostojnosti in neodvisnosti.
Ko je pomladi 1848 Evropo zajel val revolucij, so tudi slovenski izobraženci prvič jasno izrazili program Slovenske narodne združitve. Leta 1914 je nastopila prva svetovna vojna. Slovenci pa so se z Majniško deklaracijo zavzeli za skupno južnoslovansko državo in to tudi dosegli. Vendar sta Rapalska meja in Koroški plebiscit odtrgala velik zahodni in severni del slovenskega etničnega ozemlja. Vse evropske družbeno-politične zablode so dosegle nasilen vrhunec v še eni svetovni vojni. Po njej smo se Slovenci znašli v totalitarni državi, ki je temeljila na ustrahovanju, v kateri je bila misel na svobodno in samostojno Slovenijo kaznovana, pogosto tudi s smrtjo. Socialistični Jugoslaviji smo leta 1991 dokončno rekli ne, ter se odločili za svobodno, demokratično in pravno državo. To željo smo v skupnem trudu in enotnosti uspešno uresničili in ubranili. Z menoj ve zvezde, z menoj ve planine, razširi, raztegni se krog domovine, razli se kot morje v brezkončno obzorje, dom moj. Kamor stopi mi noga, na tvojih sem tleh, kamor nese me jadro, na tvojih valeh, kamor hoče srce, pri svojih ljudeh. Živa. O, lep pozdrav. Tole je pa gužva danes. Ja, nič čudenega. Slovenci smo gorniški narod, gorje so bile zelo pomembne, tako da smo neločljivo povezani z njimi, zelo pomembne so za nas. Kaj več o tem se pa lahko še kaj na vrhu pogovorila. Najbolj, ja. Greva počasi, ne? Za svoj rojstni dan sem pod stolom srečal Vikija Grošlja, legendo z neskončno zalogo modrosti in izkušenj. Ob njegovih zgodbah je vzpon hitro mineval. V naši zgodovini so bili hribi zelo pomembni za nas. Izjemno pomembno vlogo so odigrali za našo nacionalno identiteto, ne? Sploh v času, recimo tam med obima vojnama, ko smo se morali boriti nekako za svojo prevlado na tem področju z Italijani, z Nemci. In jasno, to, da imamo ene najlepših gora na svetu, pa sploh tudi ni treba posebej poudarjati, no. Kljub slabemu vremenu je bila skupna pot z Grošljem nekaj posebnega. Prava čast za vsakega planinca. Ob sestopu v dolino sem se odločil, da obiščem še rojstni kraj Slavka Avsenika. Pri Jožovcu sem srečal prijatelja Luka. Kakšno presenečenje je šele sledilo. Facebook me je izdal, da sem praznoval rojstni dan in ker imam najrajši Avsenikove melodije, sem dobil posebno voščilo. Povsod, kjer mi seže pogled, lepota zasanjana, kje najti še lepši je svet, kje lepše je kot doma, se skriva v daljave zazrem, prek riče dolin gora, daljavi še modro morje vzrem, kje lepše je kot doma. Slovenija, odkot lepote tvoje, pozdravljamo te iz srca in srečni tu smo doma. Slovenija,
drugod kot le doma. Ti gora, kljub vaš starosti stoletni, na tebi ne pozna se časa ost. Ko vrne se na zemljo čas prijetni, nekdanjo zlije česti spet mladost. Cvetoča gledala si ti narode, cvetoča videla njih rast in pad. Čutila nisi ti moči usode, še zdaj, ko nekdaj ti obraz je mlad. Ko je številka osvojenih vrhov skoraj že dosegla 30, sem doživel dve nepozabni izkušnji. Prva je bila, ko sem pod vrhom Kanina spoznal Tino Maze. Ob slabem vetru sva se odločila, da bo ona razpostrla mojo zastavo. In tako je lahko zastava zašumela v vetru. Zmaga v vojni za Slovenijo je bila hitra. Eden od ključnih ciljev osamosvojitev Slovenije, okoli katerega se je oblikovala široka narodna, državljanska in deloma tudi politična enotnost, je bil dosežen. Slovenci doma, v zamejstvu in po svetu smo dihali in delovali za skupen cilj. Nato pa sem pod Krnom naletel na vajo gorske reševalne službe. Po krajšem pogovoru sem se zavedal, koliko ljudi je pripravljenih brez pomisleka, ne glede na razmere in prepričanje, pomagati drugemu. Še ena usvojena lekcija. Gore že vse od davnine pri ljudeh vzbujajo občudovanje, spoštovanje in tudi precejšnjo mero strahu. Že Janez Vajkard Valvazor je opisal hribovito in gorato pokrajino današnje Slovenije. Njegovo delo pa so v veliki meri nadaljevali številni razsvetljenski izobraženci. Leta 1778 so bohinjski štirje srčni možje opravili prvi dokumentirani vzpon na Triglav. Simbol slovenstva pa je Triglav dokončno postal, ko je Jakob Aljaž na njegovem vrhu postavil kovinski stolp. Sočasno so si mnogi drugi pionirji slovenskega planinstva utirali poti v visokogorje. V času med obema vojnama je slovenski alpinizem z ustanovitvijo turistovskega kluba Skala doživel zlato obdobje.
Kaj vse sem doživel v teh tednih? Nepozabna narava, dobri ljudje, nova prijateljstva, spoznanja o sebi. Nenazadnje me je pot utrdila v spoštovanju domovine in prepričanju o nujnosti varovanja narave. Ob zaključevanju poti sem se spomnil na besede alpinista Nejca Zaplotnika. To mi je ostalo za večno. Živeti, kakor da si le en sam dan na tem svetu in moraš v tem dnevu vse doživeti in preživeti. Obenem pa se jasno zavedaš, da je to čisto prekratka doba, da bi se sploh česarkoli lotil. To ni hlastanje, niti melanholija, temveč mirno doživljanje trenutkov, ki jih zbiraš v mozaik, ne da bi se predstavljal, kakšna bo končna slika. Živijo. Ja, nekaj časa je minil od zadnjega srečanja na Črni prsti. Ja, nekaj, ja, kar. Zame še ta zadnji. Ja, res je ta zadnji, ampak vse, veš, kukor vzameš, ali pa ta prvi. Veš, polet 1991. Sem gledal bakle, cela Slovenija. Pa zastava brez grba, ne? No, danes bo malo drugače. Bravo, super. Ja, smo? Smo. Čaka me še zadnji vzpon. 30 vrhov mi je dalo pomembno življenjsko izkušnjo. Končna podoba mojega izziva je potrdila misel o pomembnosti poti same. Hvaležen za vsak korak se podajam v nove zgodbe. Oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako me izvabljaš iz nizkih ravan, v poletni vročini na strme vrhe, da tam se spočije v samoti srce, kjer potok izvira v skalovju hladan. Oj, Triglav, moj dom, kako si krasan. Slovenske gore so pomagale graditi našo narodno identiteto. So simbol svobode, trdno zasidrane, nepremagljive, predstavljajo vztrajnost in pomembnost ostati zvest sebi. Slovenci smo v letu 1991 uresničili del svojih sanj. Stopili smo na Triglav naše samostojnosti.